Pozdravljeni! Danes bom predstavljal robotsko kosilnico Ramda. Robotsko kosilnico, ko jo kupite, dobite enostavno zapakirano v celoti v enem paketu. Pa vam bom demonstriral splošni prikaz pribora, ki pride pri sami robotski kosilnici, in pa samo postavitev in montažo robotske kosilnice. Ko odpremo škatlo, imamo na samem pokrovu meter. Zakaj meter? Da znamo odznačiti sam kabel, katerega polagamo v zemljo ali nad zemljo, koliko je odmaknjen od samih ovir. Pri robotski kosilnici Ramda dobimo v samem priboru hiško, GPS oziroma Wi-Fi sprejemnik, polnilec z seveda dovolj dolgim kablom, da lahko robota malo dlje od hiše tudi postavimo oziroma od štekarja, kjer imamo prostor. Same žice, dobimo 200 metrov kabla, zatične kline, vkolikor polagamo sam kabel v zemljo oziroma nad zemljo, se opravičujem. Vsekakor svetujemo polaganje kabla v zemljo. Zakaj v zemljo? Vkolikor hočemo imeti lepo zelenico, je treba zelenico tudi večkrat na leto, vsaj dvakrat, prezračiti. Ko zračimo samo zelenico, če imamo kabel nad zemljo, je velika verjetnost, da bomo kabel poškodovali oziroma ga uničili in ga bo treba potem zamenjati oziroma odkriti točko uničenega kablja. Pri sami kosilnici potem dobimo poleg tudi zatiče za hiško, konektorčke, sponke, nadomestna rezila. Na koncu še robot. In pa polnilna postaja, podnožje polnilne postaje. Kaj pomeni GPS oziroma Wi-Fi? To je, da imamo na telefonu tudi samo aplikacijo, kjer lahko nadzorujemo stanje samega robota, kaj se z njim dogaja. Lahko mu nastavljamo na oddaljeno, seveda, ko nas ni doma, delovni čas samega robota in pa koliko kvadrature kosi. Ter seveda vidimo na sami aplikaciji tudi, ali je z robotom vse v redu, koliko je pokosil, koliko procentov baterije še ima, in pa če ne želimo, da kosi tiste dni, ko nas ni doma, avtomatsko robota pošljemo v samo polnilno postajo ali iz same polnilne postaje. Položimo kabel, mejno žico, ki jo je treba seveda od samih ovir zadosti oddaljiti, da bo robot lahko mimo ovir normalno speljal. V tem primeru svetujemo, vkolikor so ovire, kot je tukaj ta betonska ograjica, da od same ograjice podamo kabel vsaj nekje 30 cm. Seveda robot tistega pasa nekje 15 cm od sredine proti sami ograji ne bo pokosil. Zato bomo imeli potem oziroma potrebovali kakšno baterijsko ali električno koso. Hiška ščiti samega robota, vkolikor vidimo sedaj zgornji del robota, pred samimi umazanijami oziroma pred samim dežjem, da robota, ko je v počivanju oziroma v polnjenju, avtomatsko, da je sam robot pod streho. Tako je tudi življenjska doba samega robota kot polnilne postaje precej daljša, kot pa če je robota oziroma polnilna postaja izpostavljena soncu dlje časa. Kolikor je zelenica bolj košata oziroma da trava same zelenice ni prav lepa, še posebej od začetka ne, je treba same nožke bolj pogosto menjati. Poleg samih nožkov dobimo zraven tudi vijake, kajti ko zamenjamo nožke, je potreba zamenjati tudi vijake, kateri so popolnoma uničeni oziroma poškodovani, tisti, ki so na samem robotu. In pa zaščitni sprej Ramda, ki ščiti pred samimi korozijami oziroma zaščito pred rjo in podobnimi stvarmi pod samim robotom. Robota po koncu sezone oziroma tudi večkrat med sezono očistimo. Očistimo ga z metlico oziroma kakšnim blagim špohtlom oziroma dilco. Tako da samo umazanijo z robota spravimo dol. Dobro je samemu robotu
odstraniti zgornji pokrov, to se pravi samo zaščitno masko. Pod tem se nahaja kar nekaj same nečistoče, zadevo fino spihati s kompresorjem in pa robota napolniti na polno baterijo, preden ga damo na zimovanje. Med samim zimovanjem na vsake 2 ali 3 mesece je dobro robota ponovno priklopiti na polnilno postajo. Polnilno postajo prav tako vzamemo iz vrta, jo odklopimo in jo damo poleg robota, saj tako svetujemo. Imamo tudi opcijo enostavne nastavitve višine košnje, to se pravi od 2,5 cm pa vse tja do 6,5 cm. Svetujemo košnjo med 4 in 4,5 cm, kajti tako bo zelenica ohranjala pravcato zeleno barvo. Tukaj imate pa sam meni, to se pravi štart, same nastavitve robota. Zelo enostavno za nastavitev, imamo PIN kodo, imamo časovnico, to se pravi uro začetka košnje vsakega dneva posebej lahko nastavljamo na telefonu. Tukaj nastavljamo splošno uro za vse dni enako. PIN kodo povezave med, bom rekel, sprejemnikom Wi-Fi in pa samim telefonom in pa še enostaven USB priključek. Kaj pomeni USB priključek? To je predvsem namenjeno samemu servisiranju. Vkolikor imate težave s samim robotom, se obrnite na našo podporno službo. Ko gremo pri samih kosah, to se pravi, ko ne doseže robot površin za kositi, imamo opcijo potem upravljanja in čiščenja te trate okoli roblikov z baterijsko koso Ramda. Enostavna uporaba. Ali pa električno koso Ramda, kolikor imate elektriko blizu. Lahko pa uporabimo tudi drugo funkcijo same zaščite določenih stvari, kot so zaščite deblo dreves in podobno. Lahko uporabimo zaščitno ograjco, kar pomeni, da preprečujemo avtomatsko robotu, da kosi le do nje. Zadaj za ograjco pa lahko naredimo kakšno imitacijo raznega okrasnega peska ali pa lubja in s tem namenom oziroma s tem onemogočimo rast trave bolj na globino, kar pomeni, da lahko robota spustimo dlje do same prepreke, kar pomeni, da bo ostanek nepokošene trave znatno zmanjšan ali celo ničen. To bi bilo z moje strani vse. Kot sem rekel, zakaj bi se mučili kositi s samimi vrtnimi kosilnicami, vrtnimi traktorji in podobno. Seveda, vkolikor je zelenica primerna uporabi samega robota, vam svetujemo uporabo robota, le tako vam sam robot prikrajša oziroma skrajša vaš delovni čas, ki ga porabite za košnjo same trave, in med tem časom, ko robot kosi vašo zelenico, vi lahko opravljate druga hišna opravila, travo boste imeli pokošeno, druga hišna opravila bojo prej končana in pa prostega časa bo enostavno več.